Infodramovci zdravo, jaz sem Neža in skupaj poglejmo, kaj smo danes izbrali samo za vas. Mednarodna akcija Postavi se za novinarstvo, podrobno pod lupo, zakaj novinarstvu rečemo četrta veja oblasti. Luči so razsvetlile domove v Indiji, 8-letna Višnuprija pa praznik luči ali Divali praznuje v Ljubljani. Jason, ki je slep že od rojstva, je oči nadomestil z ušesi in se tako odlično znajde tudi na kolesu. Danes je 5. november in to je naš dan, dan, ko novinarji v Evropi in po svetu poudarimo, kako, za koga in zakaj delamo, ter opozorimo na težave, s katerimi se srečujemo. Vsem, ki v šoli sodelujete v novinarskem krožku ali pa ste izbrali predmet vzgoja za medije, najbrž ni treba veliko pojasnjevati, za vse druge pa, podrobno pod lupo, zakaj novinarstvo rečemo tudi četrta veja oblasti. Miha je novinar spletnega časopisa List in poroča vsem, kar je pomembno za državljane, o politiki, gospodarstvu in družbi, ter še posebej o dogodkih, ki močno vplivajo na življenje državljanov, a sami o njih neposredno ne morejo odločati. Miha mora pri svojem delu preveriti vse podatke, navesti vsa dejstva in nepristransko poročati o vseh vidikih posamezne zadeve. Pri poročanju o pomembnih rečeh je Miha svoboden. Nihče mu ne sme narekovati, kako naj poroča, sploh pa ne politiki. Njihovo delo mora Miha nadzorovati. Če Miha na primer odkrije, da politiki stranke veveric delujejo nepošteno in ima o tem trdne dokaze, mora o tem odkrito poročati, saj imajo državljani pravico izvedeti, kaj se dogaja. Mihu poročanja nihče ne sme preprečiti, zaradi tega tudi ne sme biti kaznovan ali ustrahovan. Pri tem ga ščiti novinarski kodeks, zakoni in ustava. To načelo se imenuje svoboda medijev in je pomembno za demokracijo, kajti če politiki delajo kaj narobe, pa državljani o tem ne vedo nič, lahko politiki škodljivo ravnajo še naprej, kar je za demokracijo slabo. Ker je novinarstvo tako pomembno, pravimo, da je četrta veja oblasti ali pes čuvaj demokracije. Torej, svobodno novinarstvo je pomembno za demokracijo, saj v imenu državljanov nadzoruje delovanje tistih, ki imajo v družbi moč in državljanom posreduje preverjene informacije o ključnih dogodkih doma in po svetu. Zdaj pa po svetu v Indijo, kjer je te dni večina domov razsvetljenih. Ljudje različnih ver, hindujci, siki, džajnisti, od nedelje prižigajo oljne svečke in tako slavijo Divali ali praznik luči. Svetloba predstavlja zmago dobrega nad zlim, praznovanje pa traja 5 dni in ga podobno kot pri nas Božič spremljajo druženje, dobre želje in pojedine. Tako praznuje tudi 8-letna Višnuprija, ki je naši Tini povedala še veliko več o praznovanju in o Indiji. Namaste, Mirana, Višnuprija. My mother is from India. I go for the holidays in India. Višnuprijina družina v tem času praznuje Divali in sicer tako, da prižgajo oljne luči, ki simbolizirajo zmago dobrega nad zlim. Divali je dan, kjer se družina izbere in okrasi hišo z lučkami. Za praznovanje se oblečejo tradicionalna indijska oblačila, poslika si tudi roke in obraz. Ta pikica pomeni, ali si poročen ali pa nisi. In tisti, ko so poročeni, imajo čisto rdečo pikico. Če si bo otrok, imaš pa lahko tudi različne barve. Slovenija in Indija se močno razlikujeta. Tam je zelo vroče, ljudje pa verjamejo v več različnih bogov, pravi. Prijazni se z njimi nikoli ne moreš skregati. Je taka zelo močna sončna energija, da ne dovolj prepira. Glavno mesto Indije je New Delhi, država pa je skoraj 160krat večja od Slovenije. Med vsemi državami na svetu je druga po številu prebivalstva, kar 533krat več jih je kot Slovencev. Višnuprija se v plesni šoli Salankadzija uči tudi enega najstarejših indijskih plesov Bharat Natyam. Ples pripoveduje zgodbe v različnih bogovih, kot Krišna, pa kot Ganeš, pa Ramachandra. Skupino deklet poskusim tudi sama, a to je ples, ki se ga ni mogoče naučiti v nekaj minutah. Zahteva veliko vaje in gibčnosti. Po vaji sva obe utrujeni, zato pohitiva za mizo, kjer naju že čaka nekaj značilnih indijskih jedi. Začinjena hrana, riž, namesto kruha čapati in puri. Na krožniku mava čakni, mati, pakora, halva. Medtem ko jih še poskusiva, mi povem, da se že veseli naslednjih počitnic, ko bo spet obiskala to azijsko državo. Iz Indije na planet rdečih streh. 3, 2,
Indijci so proti Marsu izstrelili svojo prvo raziskovalno sondo in tako bodo najverjetneje postali četrta država, ki je uspelo doseči rdeči planet. Vesoljsko plovilo mora namreč prepotovati 780 milijonov kilometrov, za kar pa bo potrebovalo več kot 300 dni. To pomeni, da lahko pride do Marsa šele naslednjega septembra. Na Marsu bo Indija opravljala znanstvene poskuse in v orbito planeta namestila satelit ter se tako pridružila državam, ki intenzivno raziskujejo vesolje. Če jaz zaprem oči ali pa si jih pokrijem z rokami, se znajdem v temi. In priznam, da me je tega kar malo strah. Ampak Jason, ki ne vidi že od rojstva, je oči zamenjal za ušesa, predmete v okolici namreč zaznava s poslušanjem odmevov in se tako prav dobro znajde. Jason je slep, a predmete v okolici zaznava s pomočjo sluha. Ko s tleskanjem jezika ustvarja zvok, se ta odbije od predmetov in se vrne kot odmev. Tako ve, kje se nahaja. Na podoben način svojo okolico preiskujejo tudi netopirji in delfini, ki prav tako slabše vidijo. Jason obiskuje šolo za slepe in slabovidne, kjer se uči, kako prepoznati predmete glede na to, kakšen odmev oddajajo. Am einfachsten ist das vielleicht das Bild, das ist der Ton, ich nehme den Ball und werfe den Ball an die Wand. Und was wir hören, was zurückkommt, ist das Echo. Und wenn ich den Ball an die Tafel werfe, hört sich das ganz anders an. S tleskanjem jezika prepoznava okolico tudi, ko se vozi s kolesom. Jason tako z uporabo bele palice in tehnike prepoznavanja odmevov skoraj samostojno stopa v svet. Nevarnost, da bi reke tudi jutri poplavljale, bo odnesla noč, ki bo pregnala oblake in veter. Tako nas jutri čaka jasen dan. Več oblakov bo le na severu države. Sicer bo zjutraj ponekod še megleno, temperature pa bodo od 1 do 6 stopinj Celzija, čez dan se bo še malo segrelo na 10 do 15 stopinj, na Primorskem pa lahko pričakujemo še 3 stopinje več. Dragi infodramovci, to je za danes vse, ostanite pa z nami radovedni še na spletu in ne pustite se z oprnjam in vremenu. Luže so zato, da se po njih čofota. Imejte se fino in radi. Čau!